Dan se začenja, začeli bova pri slapu boka in pa greva naprej še na kakšno točko kam. Narnija. Pri nas imamo veliko čudovitih slapov in mnogi med njimi se lahko ponašajo s kakšnim od presežnikov. Eden najmogočnejših in najbolj vodnat slap v Sloveniji pa je pogosto pozabljen slap boka. Predvidevam, da tukaj. Na cesti med Bovcem in vasjo Žaga najdemo ta čudovit in mogočen slap, ki je sicer viden že z ceste, a le 15 minut zmerne hoje nas popelje do urejenega razgledišča. Če pa ste dovolj pogumni, ustrajni in primerno pripravljeni, se lahko odpravite še do višjega razgledišča, kjer slap vidimo od zgoraj navzdol. Do tam potrebujemo 45 minut napornega vzpona po strmi in prepadni poti. Začetek dneva. Boka je sicer kraški izvir, slap in hudourniški potok oziroma desni pritok reke Soče. Potok je do izliva v Sočo krajši od 1 kilometra, zato spada med najkrajše slovenske vodotoke. V jami pri izviru so do sedaj raziskali že 750 metrov kraških rovov. Tole pa več ni, čisto enostavna pot. Malo treba podaljšati korak, malo bolj stopiti. S skupno višino 144 metrov in širino 18 metrov sodi med najveličastnejše slapove v Evropi. Slap v najbolj vodnatem obdobju doseže pretoke do 100 kubičnih metrov na sekundo, medtem ko v sušnih mesecih pretok pade na 2 kubična metra na sekundo. Voda pa ima poprečno temperaturo 4,5 stopinj Celzija. Če združimo 3 najbolj poznane slapove v Sloveniji, torej Savica, Rinka in Peričnik, njihovo širino pomnožimo s 3, dobimo približno slap oko. Kakšen razgled. Wow. Kar naporen vzpon. Vode Kaninskega pogorja pridejo na dan na skalni polici, čez katero sledi 106 metrov prostega pada in zatem še 30 metrov spusta v globino, kar pa vedno bolj narašča zaradi močnega udarjanja v manj odporne kamnine in spodkopavanja terena. No, pa so prišli na višjo razgledno točko, vidiva slap boka. Še razgled od spodaj iz lažje razgledne točke. Če ti je bil video všeč in si se kaj novega naučil, naučila, stisni like in napiši kaj lepega v komentar. Hvala!